Pozdravljena in dobrodošla na Yoga Blazini. Tole jutro bomo tako prijetno raztegnile telo in začele nov dan. Udobno se namesti, zapri oči, potem pa z vdihom prsnico potisni močno proti stropu. Z izdihom pa jo povlečeš nazaj vase. Vdih, močno odpreš prsni koš in z izdihom spet povlečeš prsnico vase. In spet močan vdih in izdih okrogla hrbtenica. S naslednjim vdihom dvigneš še roke, močno jih iztegneš proti stropu in se z izdihom zložiš nazaj dol. Vdih gor in izdih. Pa še. Vdih, močan iztek in izdih, zlezeš k sebi. Zdaj z vdihom iztegneš roke in z izdihom pokrčiš svoje komolce. Vdih se dvigneš, izdih spustiš in močno stisneš lopatici skupaj. Vdih gor in izdih dol. Vdih in izdih spustiš in stisneš lopatice. Vdih se iztegneš, močno podaljšaš hrbtenico, potem pa sledi zasuk v desno. Levo dlan položiš gor na koleno in se zasučeš. Še druga stran. Vdih, izteg gor, izdih, zasuk. Vdih, izteg proti stropu, izdih, zasuk v drugo stran. Vdih gor in potem z izdihom spustiš dlani na tla v položaj mize. Pogledaš naprej in z izdihom spet zaokrožiš hrbtenico. Vdih, pogled navzgor, izdih, okrogla hrbtenica. Pa vdih in izdih. Vdih gor, potem pa iztegneš desno nogo, pridružiš še levo roko diagonalno in z izdihom približaš koleno in komolec. Vdih, iztegneš, izdih pa skupaj. Vdih gor, izdih pa skupaj. Aktivno, da ogrejemo jedro telesa. Izdih, pa vdih. Probaš držati ravnotežje. Krasno. Izdih in vdih. Zadržiš zadaj, koleno pokrčiš in se poskušaš z iztegneno roko primiti zadaj svojega gležnja. Če to ne gre, samo nakažeš in poskušaš zagrabiti za gležen. Sicer pa zadržiš ravnotežje še malo in potem spustiš samo svojo roko. Noga ostane v zraku, se upreš v stopalo leve noge in dvigneš telo gor v trojnogo strešico. Zadržimo jo, pokrčimo desno koleno in začnemo krožiti v bokih. Rišeš velike kroge z desnim kolenom. Zgornji del telesa drži navadno strešico. Še malo. Še zadnjič. Poravnaš svojo nogo, jo vrneš na začetek, potem jo močno iztegneš proti stropu, vzameš zalet in z njo stopiš med dlani. Poravnaš položaj, levo dlan približaš notranji strani desnega stopala in se z desno roko dvigneš gor, zasuk. Držiš, pogled usmerjaš proti stropu. Izdih spustiš in naslednji vdih te dvigne visoko v izpadni korak. Pogled usmeraš proti stropu, držiš fokus in potem z izdihom levo dlan spustiš na desno koleno, desno roko pa zadaj na stegno. Pogled usmeriš nazaj. Že naslednji vdih te dvigne nazaj gor. Izdih spustiš dlani in stopiš nazaj v navadno strešico. Malo jo prestopiš, da raztegneš meča, potem pa zadržiš. S naslednjim vdihom kot val morske vode zaflovaš naprej in se z izdihom potisneš nazaj v strešico. To ponoviš parkrat, vse v tempu svojega diha. Eno si s sabo, nič drugega ni tako pomembno, kot si sedaj ti. Vdih naprej in izdih nazaj. Zadržiš in potem spustiš kolena nazaj na blazino, poravnaš položaj na vseh štirih, iztegneš levo nogo tokrat in desno roko. Z izdihom približaš desni komolec in levo koleno in z vdihom iztegneš z izdihom skupaj.
Vdih in izdih. Še vdih, izdih, vdih gor, izdih. Super in aktivno. Držiš balans. Pokrči zadaj levo koleno, primeš z desno roko svoje levo stopalo, poskušaš povezati, dvigniti še višje, zadržati ravnotežje. In potem z občutkom to povezavo spustiš, sežeš z desno roko naprej, jo spustiš in se potem upreš v stopalo desne noge ter dvigneš telo gor v strešico. Leva noga je v zraku. Pokrčiš njeno koleno in začneš risati velike kroge v levem kolku. Uživaš vsak vdih, narišeš nov krog. Še malo. Odlično ti gre. Močne roke. Sedaj počasi vrneš nogo nazaj na sredino, jo iztegneš proti stropu, kot bi vzela za led in stopiš z njo med dlani. Z vdihom iztegneš levo roko proti stropu, desna dlan ostane na tleh ob levem stopalu. Spustiš dlani in z vdihom dvigneš celotno telo v izpadni korak. Pogled usmerjaš navzgor, potem pa z izdihom desno dlan spustiš na levo koleno, levo roko nazaj in se zasučeš. Zadržiš in potem spet vdih navzgor. Naslednji izdih obe dlani spustiš na tla in stopiš nazaj v navadno strešico. Vdih spet val naprej in izdih nazaj. To že znamo. Vdih, pa izdih. Vdih, pa izdih. Zdaj zadržiš navadno desko, se obrneš na stran, v stransko desko in dvigneš desno roko. Z izdihom z desno roko sežeš pod svoje telo in jo z vdihom spet dvigneš. Izdih, pa vdih. Še enkrat, bravo, izdih. Vdih te dvigne in potem se vrnemo nazaj v navadno desko, telo spustiš k blazini in se z vdihom dvigneš v kobro. Krasno, izdih, strešica, jo poravnaš, sprostiš, potem pa spet deska obrneš na drugo stran, dvigneš zdaj levo roko, upiraš se v blazino z desno in potem izdih je spet tisti, s katerim sežeš z levo roko spodaj in z vdihom dvigneš. Še. In zadnjič iztegneš roko in jo potem spustiš dol na blazino, obrneš telo in se spustiš k blazini. Vdih kobra. Izdih, položaj otroka. Nasloniš čelo na blazino, spočiješ telo, roke lahko pelješ zadaj na križ in jih iztegnjene dvigneš nad svoj hrbet. Iztegneš jih toliko, kolikor tvoje telo zmore. Potem jih spustiš nazaj, iztegneš jih predse, dvigneš komolce stran od blazine, se dvigneš nazaj gor, izdih, strešica. In potem odhodiš z desnim stopalom naprej v izpadni korak. Zdaj z izdihom levo koleno spuščamo zadaj dol. Dinamičen izpadni korak. Začutila boš stegno svoje desne noge. Probaš priti z zadnjim kolenom čisto do tal. Potem pa zadnja noga ostane v zraku, močno iztegnjena, roke prepleteš in odpreš prsni koš proti stropu. Položaj stola, stopiš skupaj in izdih druga stran. Dvigneš roke, desna noga je zdaj nazaj, koleno spustiš in dvigneš. Izdih spustiš in dvigneš. Izdih, leva noga je zdaj tista, ki močno dela in se trudi. Še. In sedaj skupaj. Stopiš z desno nogo naprej, pogled usmeriš proti stropu in se do konca dvigneš gor roke pred prsni koš. Še vdih iztegneš telo, izdih predklon.
Vdih pogledaš naprej, z izdihom stopiš nazaj v desko. Izdih spustiš, vdih kobra. Izdih strešica. Z naslednjim vdihom z desnim stopalom stopiš med dlani. Z vdihom dvigneš telo v spodnji korak, z izdihom spustiš. Stopiš nazaj, spustiš telo dol k blazini, vdih kobra, izdih strešica. Z naslednjim vdihom levo stopalo naprej, dvigneš telo, izdih spustiš, levo stopalo nazaj in telo k blazini, kobra vdih. Izdih zaslužena strešica. Zadržiš jo za globok vdih in potem z izdihom stopiš naprej, zadržiš predklon in se z vdihom dvigneš gor do konca in izdih skleneš roke pred prsnim košem. Počasi sedaj počepneš, se previdno usedeš in iztegneš noge v položaj čolna. Probaš držati roke vzporedno v višini svojih kolen, pogled usmerjaš navzgor proti stropu oziroma svojim prstom. Zdaj spustiš levo nogo, desno prekrižaš preko leve in se z desno iztegneno roko močno odpreš nazaj za svoj hrbet v prijeten sedeči zasuk. Držimo še par vdihov in potem odsučeš, iztegneš desno nogo, poravnaš sedeč položaj in se z iztegnenimi nogami spustiš v predklon. Vdih se dvigneš, zdaj pokrčiš levo koleno k sebi, leva roka je iztegnjena in jo spustiš zadaj za hrbet. Objemaš levo nogo, pogled sučeš nazaj in držiš zasuk, dihaš globoko. Z naslednjim izdihom se odsučeš, spet iztegneš obe nogi in izdih zadržimo predklon. Položaj klešč. Primeš ali za gležnje, stopala, meča, kjerkoli dosežeš, še malo, še za par vdihov in izdihov in dvigneš. Se usedeš zdaj tako, da so stopala skupaj, svoje noge tvorijo položaj kare in potem z rokami sežeš spodaj, objameš svoja stopala in se nagneš naprej v predklon. Zadržiš za nekaj trenutkov. Telo dvigneš potem počasi gor in se udobno namestiš v sebi prijeten sedeč položaj. Oči so zaprte. Eno dlan položiš na maternico, drugo na prsni koš. Slediš svojim vdihom in izdihom. Poskusi vdihniti in šteti do tri, pri izdihu pa šteješ v istem tempu do šest. Na ta način se bo tvoj dih umiril, tvoje misli se bodo upočasnile in lažje se boš pripravila na nov dan. Vanj boš stopila umirjena, spočita in pripravljena na vse izzive. Zahvali se za ta čas, ki si ga preživela sama sabo. Naredila si nekaj dobrega zase, za svoje telo in za svojo dušo. Uživaj v teh občutkih. Zaslužila si si. Še nekaj vdihov in izdihov. Počasi misli prepelješ nazaj v ta prostor, spustiš dlani na kolena, oči so še vedno zaprte. Potem pa skupaj z vdihom sežemo z rokami proti stropu, jih sklenemo in z izdihom pripeljemo pred prsni koš. Odpremo oči. Hvala, ker si prišla in vadila z mano. Namaste.